mestni svet je sprejel odločitev, da se te delno privatizira. Pa me zanima, kako vi skupaj zdaj to, da vi zagovarjate, da je javni prevoz dostopen vsem, pa to, da se podjetje privatizira, kar letom pa izgubi 8 milijonov evrov, pomeni, da bo dražji prevoz, pa verjetno se bo kakšne linije ukine, da bi se odnovič. Torej, mestni svet ni sprejel odločitev, da se del LPP-ja privatizira. Ne vem, kje se to vi naš. A ja, to je pa najbolj še vse, tako da je vas. Ne. A veste, zdaj, če se malo jaz tudi, ne, ker bi se dobra volja, ne, včeraj sem jaz bil, tako bi rekel, ne, po tej seji, na konci se več vedel, ne, kdo kaj hoče. In občinski svetnik je 26 občin, ki smo jim poslali ta dopis, ne, da bi pokljel subvencijo razliko, ne rabim nič razpraviti. Ne, ne sam rečem, poslušte razpravo na mestnem svetu Ljubljane, so vse povedali. Dejstvo je ena stvar, da je ljubljanski potniški promet po mojem občutku najboljši v tej državi. Nimamo ene pritožbe, nimamo ene nesreče, tako je bila drastična nesreča. Pritožba pri nas je na dveh točkah. Na potovalni hitrosti, in to smo povedali, da je edina rešitev 6-pasovnica, da potem teče hitro, in na klimatiziranih oziroma zastarelih avtobusih, ki zdaj pač ekološko menjamo. Ne gre za zgubo 1.300.000 pri mestnem prometu. Gre za to, da po letu pa bo preprečevanja za direktorico, ki tudi ni hotla izločiti, ni hotla z vaše podjetje, tudi voznike so bili pri meni, ki pravijo, da je zelo lepo LPP, da ne bi šli ven sindikat. Kar pomeni, da imajo dobro odnose, smo prišli do tega, da ta program 5 let, 70 milijonov evrov, obnove celotnega mestnega prometa, ne dovoljuje, da bi imeli še primestni promet. Ker država ne pokriva subvencij. V tej višini, da je bilo to pozitivno, smo mi poklicali sosednje občine. In ko smo mi sprejeli odločitev, da se primestni promet izčleni in prodaja, lahko ga kupi tudi kakšna sosednja občina, nikjer ne piše, da ga mora kupiti zasebno podjetje. In zelo preprosto povedam, a bi vam bilo bolj ljubo, da bi jaz rekel, ne, primestni promet, mi ne bomo šli kandidirati za koncesijo, zakaj bi mi delali neko zgubo? Zdaj, odgovor je zelo jasen, ne, eden od mestnih svetnikov je rekel včeraj, če se dovolj, da je bolj, da mestna občina plačuje taksi, ne, za to število potnikov, ki prihaja iz posameznih občin, kot da vozi linija. Se pravi, vejo, da ne rentabilna. Mi pa vozimo za to, da je dan vse to isto možnost. Mi smo obrnili s ploščo in smo šli v dogovoru z državo in sosednjim občinam, imamo dve mestne linije, Medvode in Brezovec. In tam sta oba župana podpisala, da od naše končne linije na te linije pokrivata zgubo, ki nastane na liniji. Za Brezovec, za ta del, ne, do Mladnih Goric je to okolo 80 tisoč evrov na leto. Njihov del. Vprašanje je zelo preprosto. Ali smo mi dolžni zagotavljati prevoz v Ljubljani? Mi v Ljubljani imamo izgube na tem, ker ne moramo ločiti dijake pa študente cirka 7 milijonov evrov. Ker če bi nam država dala subvencijo kot drugim občinam, ne, bi ta zguba bila pokrita. In se sem včeraj prašal, vse meni, zakaj pa mestni svet ni predlagal, pa da, kad sem jih provociral, da povejo, pa damo vse mestne prevoze brezplačno. Potem bo najbolj enostavno, damo brezplačno, ni vprašanje. Potem imamo nekatere mestne svetnike, ki zagotavljajo. V prejšnji vladi so nam vzeli denar, te zagotavljajo nazaj dobili denar v pogajanje. Jaz pravim, perfektno. Ampak kot jaz vem, pred prejšnjo vlado sta bile in mestna občina, vrhne in vlada iste politične opcije. Podpisali so zakon o glavnem mestu, ki je fajn zakon, ne? Ampak a ga imaš, ga nimaš, čistne še pomeni, mrtva čeka na papirju. Potem se je zgodilo to, kar sem jaz se zlagal 2 let, pa se mogoče niti ne vzamete. Vlada nam je ukradla 6 milijonov evrov. Pa če vzamem vse, kar nam še vlada oduzela, pa dajmo naštevati, ne? Vzemo mestni promet, ker ne dobimo subvencije za te. Vzemimo problem vrtcev, ne, ker sosedne občine gledajo niti novega oddelka, ker vsi pridejo v Ljubljano. Ves priliv, ne, je v sosednji občini, tle pa ves trošek. Vzemimo parkirišča, ki jih je treba za 120 avtomobilov zagotoviti. In to so elementi, ki jih mi zagotavljamo, ne, da bi zakaj bi do tega prišlo. In zdaj, če še rečem največjo banalnost, ne, to, kar kolega Kangler delal, zdaj pa si ga sposodil, ne, on pravi, ne, a zdaj, če je bilo po Ljubljani, ne, bi pa bil dar za univerzijado. Jaz javno povem, ne želim niti ene tekme univerzijade v Ljubljani imeti. Ne želim, jaz kot župan se temu odrekam. In drugič, ne samo potegne v zadnjih nekaj letih, koliko je dugo, kar še druga občina, kot je bila Ljubljana, na športnem področju. Še to, kar je minister Zver v avgustu lani
v rebalans plana dal za Stožice, kot se spomnite 10 milijonov evrov, pejte prašati zdaj, kam se šlo 10 milijonov evrov. Jih ni več. So bili oddani nekaj za Maribor, nekaj za Planico, nekaj vem kam. In to je ta zgodba. Ne? Povejte mi, kaj je Ljubljana dobila, pa se bomo zdaj pogovarjali. Jaz ni naš problema, da tudi pustimo pri mestni promet, ker je dober. Samo ne povejo, od kje bomo imeli avtobuse, kdo jih bo plačal. Ne gre samo za pokrivne zgube, ne? In ne gre za privatizacijo, kdo bo kupil, pa nimam pojma.